Razvojna agencija Slovenska krajina in Kmetijsko-gozdarski zavod Maribor sta 3. avgusta na slovenski vzorčni kmetiji v Gornjem Seniku organizirala gastronomsko delavnico o pripravi alternativnih peciv. Delavnico sta vodili Martina Gomzi, svetovalka za dopolnilne dejavnosti in kmečko družino na Kmetijsko-gozdarskem zavodu Maribor in Marija Horvat, učiteljica praktičnega pouka na srednji živilski šoli v Mariboru, avtorica številnih knjig in učbenikov z področja slaščičarstva. Na Marijo Horvat smo najprej naslovili vprašanje, kakšna oziroma katere sestavine so tiste, ko govorimo o alternativnih pecivih. Ja, alternativna peciva so, da lahko zamenjamo bele moke z ajdovo moko, naprimer ali z ječmenovo, ali z ovseno, ali z proseno, tako da zamenjamo moke. Pa seveda tudi lahko zamenjamo maščobe, ne? Tako da tudi druge maščobe uporabimo in drugačne sladkorje. Gospodinje se običajno težko odločijo, da zamenjajo moke ali sestavine, ki so preverjeno dobre in jo tudi običajno uporabljajo. Na kakšen način približati torej uspešno zamenjavo sestavin? Takole, moko moramo zamenjati v primeru, predvsem če želimo, da lahko damo sladico tudi ljudem, ki ne smejo bele moke. V tistem primeru je potrebno prirediti recepturo. Jaz imam kar nekaj receptur prirejenih v knjigi Ajda. Sem soavtorca knjige Ajda, oves, ječmen, proso, brezglutenska, tako da da se marsikaj narediti. Ne? Nosilci okusa so maščobe. Se jih da zamenjati za kakšno manj škodljivo ali drugo sestavino? Ja, da se jih zamenjati za manj škodljive, seveda. S čim jih lahko zamenjamo ali kakšno alternativo ima Horvat v mislih? Ja, zdaj lahko margarino lahko zamenjamo z maslom, masla tudi rastlinske maščobe, ne, tako da se da, ali rastlinska olja. Različne maščobe lahko uporabimo. Potem, ko je Marija Horvat povedala nekaj o sestavinah, še o tem, katera alternativna peciva bodo pripravili v sklopu delavnice. Ja, danes bomo naredili eno gibanico z ajdovo moko, tako da bodo spoznali izdelavo kvašenega testa z ajdovo moko, potem bomo naredili sladico, kot so ječmenovi hrustljavčki, bomo dali noter konopljina semena in ječmenovo moko, potem imamo za izdela tudi ovseno roladico bomo naredili, tu bomo iz ovsenih kosmičev izdelali sami moko, tako da bodo na lažji način prišli do moke. In še kaj bomo naredili? Kakšna je razlika, denimo pri gibanici, ki jo vsi dobro poznamo, če jo naredimo z ajdovo moko in ali je postopek drugačen? Postopek je drugačen. Seveda ajdovo navadno moko moramo popariti. In iz tistega poparka potem ajdove moke lahko še dodamo malo bele, če želimo, če pa ne, pa tudi lahko kar samo z ajdovo zamesimo kvašeno testo. Treba je pa paziti, seveda, da ne delamo z vročo ajdovim testom, ampak ga moramo prej ohladiti, tako da kvasovk ne uničimo potem, ko dodamo zraven. Preden se je Marija Horvat, soavtorica knjig o peki, odpravila k udeleženkam delavnice, še nekaj besed o tem, kdaj se je sama odločila za peko alternativnih peciv oziroma zamenjavo mok. Ja, sem soavtorca knjige, seveda, in tukaj smo poskušali, ne, kaj se da zamenjati, kaj se da narediti, kako da lahko tudi ustrežemo ljudem, ki pač ne smejo jesti bele moke in Smo naredili kar dosti poskusov dejansko v šoli na izobraževalnem centru Piramida Maribor, tako da smo se kar trudili. Tokrat torej na slovenski vzorčni kmetiji uporabijo v Gornjem Seniku. Tako, da uporabijo svoje moke, lahko tudi kaj še doma pridelajo ali pa svoje izdelke, tako da upam, da bo nam dobro uspelo. Martina Gomzi, svetovalka za dopolnilne dejavnosti in kmečko družino na Kmetijsko-gozdarskem zavodu Maribor, ki je bila sovoditeljica gastronomske delavnice, je pojasnila, zakaj so se odločili za delavnico peke alternativnih peciv in to prav na slovenski vzorčni kmetiji v Porabiju. Moram reči, da z Viktorijo veliko sodelujemo, skoraj z to vzorčno kmetijo,
In pač debata je nanesla na to, da bi malo popestrile jedilnike, da bi se mogoče nekaj novega začelo dogajati, da ni vedno vse isto, kot smo pač navajeni. In potem smo se z Viktorijo odločili, da bi mogoče res naredili letos nekaj posebnega in to so bila alternativna peciva. In smo rekli, nič, poskusimo malo z ajdovo moko, malo z pirino moko, pa mogoče še kake druge stvari, pa da vidimo, če nam bo všeč in da mogoče lahko jedilnik malo popestrijo, da ne bo samo klasika. Gomsijeva je, kot rečeno, svetovalka za dopolnilne dejavnosti in kmečko družino na Kmetijsko-gozdarskem zavodu Maribor. Pojasnila je, kaj lahko tisti, ki se ukvarjajo z dopolnilno dejavnostjo na kmetiji, sami pridelajo in tudi prodajo. Zdaj na naše kmetije v Sloveniji imajo zelo veliko možnosti. Mi imamo 133 različnih vrst dopolnilnih dejavnosti. To pomeni, da ljudje lahko res veliko naredijo in tiste kmetije, ki si priglasijo dopolnilno dejavnost peka peciva, piškotkov, lahko skratka vse, kar pridelajo na svoji kmetiji, tudi spečejo in potem prodajo. Lahko potegnemo enačaj med domačijami uporabijo in na slovenski strani po naravnih danostih za pridelavo ajde in drugih žitaric. Kar se tiče ajda, bi brez problema uspela. Ajdo bi se lahko zdaj po žitih posejalo kot naknadni posevek in potem imajo svoj pridelek in ajda bi bila res taka dobra zamenjava. Tudi pira, na primer, pira je predvsem na ekoloških kmetijah pri nas zelo poznana in jo vedno bolj uporabljajo. No? Pira je v zadnjih letih dosegla zelo velik porast in postaja vse bolj popularna rastlina. Zakaj je temu tako, Gomzeva pojasni. Njena skrivnost je pravzaprav to, da je manj občutljiva na bolezni in škodljivce. In zato je tudi bolj primerna za ekološke kmetije, ker jo lažje obvladaš. Ne? In prav tako da lepe pridelke in zato jo ekološki kmetje v veliki meri sejejo, bolj kot pšenico naprimer. Ne? Na vzorčni kmetiji so pripravili delavnico peke kar šestih različnih vrst peciva, kar lahko na prvi pogled malo traja. Odločili so se, kot je pojasnila uvodoma že Horvat, speči tudi gibanico. Koliko časa so si udeleženke vzele za peko? Jaz mislim, da bo ta delavnica kar obsežna. Res je, da nas se je zbralo veliko, kar pomeni, da smo zadele temo, ne? Ker če ne bi bilo zanimivo, bi bilo verjetno manj obiska, tako da smo zelo veseli in ker je veliko rok, delo smo si razdelili, jaz mislim, da kake 3 urce do 4 pa bo konec. Delavnica oziroma pridobljeno znanje pa ni namenjeno samo udeleženkam, ampak da pridobljeno znanje posredujejo tudi naprej. Točno tako, da to znanje prenašajo naprej in potem še sosedom in to lahko se potem razširi kar na lepi veliki del. Ne? Če jim bo seveda to, te sladice všeč, jaz verjamem, da jim bojo, se bo to kar ohranilo. Ja? Viktorija Hanžek iz slovenske vzorčne kmetije v Gornjem Seniku je poskrbela, da je vse potekalo tako kot načrtovano in ena izmed idejnih vodij delavnice pojasni idejo o delavnici peke alternativnih peciv. Delavnica je organizirana v okviru programa sodelovanja med Razvojno agencijo in Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano. Ta program že traja 15 let. In vsako leto imamo tudi delavnice na področju dopolnilne dejavnosti. Letos smo si izmislili, da bomo naredili pecivo, da malo popestrimo domače kuhinje, ne? Ponudbo domače kuhinje. Ne? Je razlog samo v popestritvi domačih kuhinj ali je bilo v mislih pri pripravi tudi, da so alternativna peciva bolj zdrava? Ja, bolj so zdravi tudi, ne, ker iz različnih mok sestavljajo. Tukaj v uporabju največ uporabljamo belo pšenično moko in želeli smo, da naše gospodinje tudi spoznajo različne vrste moke, kaj so uporabljani v Sloveniji. Odziv gospodin na delavnico je bil zelo velik. Jaz tudi nisem načrtovala tak, da bo nas toliko. Zelo sem vesela, da so prišli v takem številu.
Glede na to, da je delavnica potekala v času dopustov, je, kot rečeno, odziv na delavnico pokazal, da gospodinje zanima zdrava oziroma alternativna peka. Zdrav način življenja danes je trend, ne? Lahko rečemo. In vsi prilagodimo k temu, ne, trendu in poskušamo narediti take stvari, take pecive, take kruhe, kaj so bolj zdravi. Hanžekova je dejala, da je v uporabju še vedno najbolj razširjena bela pšenična moka. Katera moka bi bila kot alternativna beli v uporabju najbolj primerna? Po mojem ajdova bi bila najboljša, ker nekoč so tukaj delali z ajdo, ne, in tudi naredili so moko in uporabljali v kuhinji, ampak žal v času so je spremenilo, ne, trend in niso več splačalo delati z ajdovo moko, niso dobili v trgovinah, ne, in so spremenili to moko na belo. Na slovenski ozorčni kmetiji so v tistem popoldnevu gospodinje torej spekle kvasenico, skuto in orehi, tatarsko jabolčno torto ali rezino, oseno skutno rolado z brovnicami, ječmenove hrustljavčke s konopljo, jogurtno strjenko v kozarcu, štruklje s koruzno moko in korenčkom ter gibanico.